Danes se nahajamo pred avtocentrom Rebom in sicer na njihovem Seatovem oddelku. Zdaj pa nam bo gospod Andrej Reb prinesel še ključe od nove Ibice, da je malo se dopeljem. Evo, premač, izvoli, z veseljem ti prodajem ključe od Ibice. Upam, da boš tudi ti užival, tako kot smo vsi mi, ki smo bili preskusni. Tako da, verjamem, srečno. Tako, hvala. Zdaj pa gremo en krog. No pa jo imamo. Tukaj za nama je nova Ibica. Zdaj, kot lastnik prejšnje Ibice, moram priznati, da se spogledujem tudi s to novo, ki sicer kot opcijsko ponuja ogromno dodatne opreme. Ja, veliko več res kot veliko. Prejšnja. Bomo tudi malo povejali, kakšne so bistvene razlike pri prejšnji pa tej novi. Spredaj takoj opazimo novo masko in pa novo obliko luči. Ki so v bistvu Ibic prvič zdaj na voljo s polno LED tehnologijo. Prejšnja je imela še ksenonske s pomočjo LED dnevnih luči. Ta sicer nima toliko bogate opreme, ampak ni problem. Nekako upamo, da se v kratkem spoznamo tudi s opremo FR pa Excellence. Tako. Excellence ponuja nekako tak prestiž, dajmo temu reči. Tale Ibica ima tudi nova ogledala, ki so jih v bistvu vzeli iz Leona in tale oblika res zažiga, pa tudi tale linija smernika je čudovita. Pri Ibici so v bistvu spremenili cel zadnji del, nove luči, v bistvu nov odbijač, difuzor, pri paketu FR so še taki čudoviti nastavki. Primož ima sicer rajši prejšnjo obliko na svoji Ibici, meni so pa tudi tele ta nove zelo lepe. Tole Ibico poganja litrski trivalnik, s katerim sva se midva že srečala tudi v drugih avtomobilih in tudi tale ni izjema. Moram priznati, da je v bistvu res presenetljivo dobro vleče. Nisem pričakoval takih pospeškov za litrski trivalnik pri Seatu, no, ampak sem naredil dobro delo. Super, so naj jo presenetali. Kratko, ampak sladko. Točno takole bi opisala najno druženje s tole Ibico. Zdaj pa lahko rečem, sem še Cupra. Ja, res, se prosim, naredite še Cupro, ker bo zakon avto. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau.